Kato Terino, no Kato Sius, da žujemo status alfa, sem nici in sam so petere, ne more letet, krilijo po košnjaku, kokoši ne smejo dvigati ptic, ki letijo po zraku na najvišjem kupu gnoja, vsaka kura do Boga, hiki rika, bom kodaka, sem to tom, bo pohani. Če bi bil na njegovem mestu, bi najtrenero svoje krila, ki ne odletel nekaj deleč, ker kmetija je kmetija, in ta na svoje nepisane zakone nasilja. Zato je gospodar, lahko le kmet, nikoli princ, kaj še le dobra vila, vsi garajo tudi živina, uporabljajo kazalce in nikoli več sredinca. Te so živčni, ob cestah več sveč, kot so po kopališčih, po nas na mišti v hledki, dirka po vikih. Vrtinček mačko žakuje rep, da se bo strga sprejena. Šlo pa rajom rekel, da ostane brez njega. Prosim, ubij šefa, spizdi avto, zvej do na jug. Preseneti sam sebe, preden te preseneti drug. Program se ne odziva, takoj končaj o pravilo. Kontrol alt delete in spremeni zgodovino. Če se imaš za svobodnega, se ti smijo še ovce, čakate, dom za ostarele ali pa lubana polje, če te ne boli kurac na zihr, boli glava, če nočeš pica, ki parkiram, ki luka, kako se dej spakirat, kočke. Nitril postane fake, zunanje sreč ne šteje. Tudi avti so za kmete, tatuji so za bebe, a boš dvignil svoj glas, a boš vedno pel na playback, a boš nutje veril sebe ali po svoje žive meje. Hvala, Ljubljana.